V naši univerzi za tretje življenjsko obdobje, kjer delujemo že pravzaprav več kot desetletje, sem do sedaj obiskovala kar nekaj krožkov. In sicer že od začetka smo hodili po naravi, okolici Šmarja. Potem sem obiskovala tudi krožek, kjer smo slikali, kar se me je precej dotaknilo, tako da še zdaj rada slikam. Sem dobila tudi precej znanja. Potem smo imeli tudi razne krožke, ki jih zdaj ni več, zdaj pa seveda kakšne nove. Med drugim bi omenila pa seveda krožek Zveneče jelše, kamor zelo rada zahajam. Delujemo, mislim, da je že eno 6. ali 7. leto in imam mapo že precej debelo teh besedil in tudi včasih not, katero rada pogledam tudi doma, pa si včasih kaj preberem, pa se spomnim kakšne stare in takšne pesmi, ki sem si jo tudi tukaj naučila. Tako da sem zelo vesela, da je to organizirano v Šmarju, da imamo takšne mentorje, kot so, in da se lahko človek poleg svojega dela doma, druženja s svojimi prijatelji, ki so že od prej, da spoznavamo tudi nove ljudi in skratka, da se nekaj naučimo in se pri tem tudi zabavamo. Tisti krožek Zveneče jelše, ki danes prepeva v Knajpovem parku, se uči ljudskih, domačih, prijetnih melodij iz svojega otroštva, iz spominov, ki jih imajo, ko so bili še mladi, ko so še prepevali tako res takrat, ko se je to dogajalo v kakšnem delu. In te pesmi nekako obujamo in spet spominjamo, kako so včasih živeli. Trenutno pa se učimo tudi kaj drugega, o zeliščih, o knajpu, o Sebastjanu Knajpu in gospa Majda nam predstavlja njegovo življenje in tudi pomen vode. Tako tudi pesem, ki jo pojejo, Dekle za vodo šlo, in še si krožek Zveneče jelše, ki v sebi nosi veliko energije, veselja, radosti in predvsem življenja. Vodo je zajemala, je ribico zajela. Vodo je zajemala, je ribico zajela. Ribica jo je prosila, oj, pusti me živeti. Ribica jo je prosila, oj, pusti me živeti. Dekle bilo je usmiljeno, je ribico spustilo. Dekle bilo je usmiljeno, je ribico spustilo. Ribica je zaplavala, je vodico skalila. Ribica je zaplavala, je vodico skalila. 30 let samostojnosti praznuje Slovenija. In prav je, da se spomnimo naših korenin, ljudske pesmi, ki predstavlja občutek domačnosti, sprejetosti in pripadnosti. Slovensko, domačo in ljudsko pesem bomo prepevali ob zvokih citer in harmonike. Predlagam, da začnemo. Ivek ima harmoniko že raztegnjeno in privabi pevce k nam na oder. Jutro v prvem cveti so se fajde pa možokarji s kosami na rome podali na trojke. Večkrat so tudi lepo zapeli. Ta pesem pravi, da ostra kosa, pa mrzla rosa, se roda trova kosi. Da nov
se je moglo pospraviti do konca junija oziroma do Janeza Krstnika. Na mladem sceni so se rojevale tudi nove ljubezni. To so bili taki lepi cajti, pa zaradi teh ljubezni, pesmi, pa kot običaj, jaz mislim, da nikoli ne bojo pozabljeni. Biblijska vojska mi